Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Začenjamo s politiko. Čeprav je želja naših bolj levih medijev, da bi bil vrh Evropska unija Zahodni Balkan, ki ga gosti Slovenija v okviru predsedovanja Svetu Evropske unije, zasenčen z nasilnimi protesti, je resnica povsem drugačna. Večina voditeljev držav, ki so udeleženci vrha, se z enakimi nasilnimi protesti anticepivcev in nasprotnikov ukrepov srečuje doma in to zanje ni nikakršna senzacija. Po odzivih sodeč pa je senzacija prav vrh EU Zahodni Balkan, saj se ni še niti dobro začel, pa se že vrstijo pohvale. Druženje in pogovori voditeljev potekajo sproščeno in v prijateljskih odnosih, kar zagotovo dviguje mednarodni ugled Slovenije in naše diplomacije. Ob prihodu na grad Brdo pri Kranju je predsednik Evropskega sveta Charles Michel na svoj Instagram profil zapisal, da sprejem v Sloveniji nikoli ne razočara. Hvala, predsednik vlade Janez Janša, da nas gostite. Tukaj je še zapisal Michel. Včeraj je premier Janša vse udeležence vrha Evropska unija Zahodni Balkan sprejel na neformalni delovni večeri. Danes pa se je odvila plenarna seja, skupna fotografija in seja voditeljev in voditeljic Evropske unije. Migracije, sploh takšne, kot smo jih bili deležni leta 2015, za Evropo ostajajo velik problem. Voditelji držav si pri tem vprašanju niso enotni, nekateri so za bolj restriktivne ukrepe, drugi bi podpirali bolj odprt pristop. Na vprašanja, kako naprej, je skušala odgovoriti današnja konferenca o evropski migracijski mreži. Osnovne smernice so jasne, izvedba pa še ni dorečena. Upravljanje z mešanimi migracijskimi tokovi je v zadnjih letih precejšen izziv za EU in tudi širše. Proaktivno sodelovanje in medsebojno izmenjava, medsebojno zaupanje so ključni za učinkovito upravljanje z mešanimi migracijskimi tokovi in prav to je v bistvu bila osrednja tema te konference, torej kako je EU pripravljena za učinkovito upravljanje z migracijami v prihodnje. Lahko povem, da so izkušnje, znanje, spoznanja udeležencev, ki so jih delili na tej konferenci, pokazali, da je ključen pravočasen odziv, da imamo na voljo številne vire, s katerimi se lahko na prihodnje izzive pravočasno pripravimo. Predvsem tukaj mislim na vire in zmožnosti, ki jih dajajo EU agencije in pa seveda tudi druga ustrezna relevantna orodja, ki jih imamo na voljo. Predvsem pa bi poudarila, da je za upravljanje, učinkovito upravljanje z mešanimi migracijskimi tokovi ključen celovit pristop, torej upoštevanje vseh vidikov migracij, sodelovanje z državami izvora tranzita, zaščita zunanje meje, seveda hitri in učinkoviti postopki mednarodne zaščite, vračanje kot seveda tudi ustrezna politika na področju zakonitih migracij. Sicer je učinkovito upravljanje z migracijami, z mešanjem migracijskimi tokovi tudi ena od prednostnih nalog slovenskega predsedovanja EU. Poslanske skupine SDS, Nova Slovenija in SMC so vložile zahtevo za sklic nujne seje odbora Državnega zbora za finance, na kateri bi obravnavali posledice nedavne sodbe Evropskega sodišča za človekove pravice v tožbi razlaščenih vlagateljev, bančne delnice in podrejene obveznice. Predlagatelji so v zahtevi spomnili, da je Banka Slovenije decembra 2013 in v letu 2014 NLB, NKBM, Abanki, Vipa, Banki Celje, Probanki in Faktor Banki izdala odločbe o izrednih ukrepih, na podlagi katerih se je izvedel izbris njihovih delnic, hibridnih instrumentov in podrejenih obveznic. Hkrati je država ravno tem bankam namenila dokapitalizacijo v skupni višini 3,6 milijarde evrov. S tem je bilo oškodovanih več kot 100 tisoč imetnikov bančnih delnic in več kot 1600 lastnikov podrejenih obveznic, saj jim je bilo izbrisano oziroma odzeto za okrog 1 milijardo evrov premoženja. V treh koalicijskih strankah zdaj predlagajo naj člani odbora za finance razpravljajo o vplivu in posledicah te sodbe na prihodnjo fiskalno politiko države in spoštovanje človekovih pravic v Sloveniji. Pri tem naj bi ugotovili, da je bil način reševanja slovenskega bančnega sistema neprimeren in škodljiv za slovenske javne finance.
V letošnji pomladi in poletju so se slovenski kmetje soočali z resnimi zaostritvami pogojev pridelovanja v kmetijstvu. Ugotovitve so resnično zaskrbljujoče, saj je razmik med stroški in odkupnimi cenami kmetijskih pridelkov vse večji. Denarja za naložbe, ki kmete vplivajo na dohodek, je zato bistveno manj. Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije zato meni, da slovenski kmetje potrebujejo bistveno več razvojnih sredstev za dvig konkurenčnosti v obdobju 2023 do 2027. V rastlinski predelavi so cene inputov poleg znanih podražitev energije, predvsem goriv, ki seveda da prizadene vse sektorje gospodarstva, pomembno povišale. Res je, da se višajo tudi odkupne cene kmetijskih pridelkov, ampak to zelo, zelo malo ali pa skoraj nič. V primerjavi s preteklim leti pa beležimo pri večini padec. Še huje pa so razmere v živinoreji. Poleg naštetih podražitev, katere bremenijo pridelavo krme na poljih, travnikih, so se izjemno močno podražile tudi vse vrste krme in sicer agregatno na ravni 38% samo v zadnjih nekaj mesecih. In seveda s takimi odkupnimi cenami kmetje ne bodo mogli vlagati v razvoj kmetij, v tehnološki razvoj, v obnovo strojev, predvsem pa ne v prilagajanje nad standardom, katera družba od nas pričakuje. 380 milijonov več sredstev za investicije v naslednjem programskem petletnem obdobju, se pravi, ta številka seveda ni pretirana. Po določenih kmetijskih strokovnjakov, agrarnih ekonomistov, govorijo, da bi moralo biti 1 milijardo evrov. Ampak bodimo realni. Poglejmo še zadnje podatke o stanju epidemije. V torek so v Sloveniji opravili 6174 PCR testov in z njimi potrdili 1208 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih testov je znašal 19,56%. Po oceni NIJZ je v državi trenutno 11985 aktivnih primerov okužb, kar je 20 več kot dan prej. Sedemdnevno povprečje potrjenih okužb trenutno znaša 844, kar je 18 manj kot dan prej. V zadnjih 14 dneh so potrdili 566 okužb na 100 tisoč prebivalcev, kar pa je en več v primerjavi s povprečjem dan prej. V torek so sicer opravili tudi 22113 hitrih antigenskih testov. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je pri nas po podatkih na IZ cepljenih 1,130,976 ljudi. Z vsemi odmerki cepiva pa 1,017,277. Vreme pa bo vse bolj mokro. Popoldne bo deževalo, predvsem ob morju bo tudi kakšna nevihta. Zlasti v južni Sloveniji bodo možni krajevni nalivi. Danes bo oblačno, dež se bo dopoldne od zahoda razširil nad vso Slovenijo, predvsem v bližini morja bodo tudi nevihte. Popoldne bo zapihal severni do severovzhodni veter, na Primorskem proti večeru burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 11 do 17, na Primorskem do 20 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno, deževno in hladno, najmanj dežja bo na Primorskem. Piha bo okrepljen severni do severovzhodni veter, na Primorskem zmerna do močna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 11, na Primorskem do 13, najvišje dnevne od 8 do 13, na Primorskem do 18 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate Novo 24 TV. Glejte nas še naprej in zvečer ne spreglejte nove oddaje, ki jo vodi Luka Svetina, oddaje Razkrito. Nasvidenje.